Poetovio je bil pred 2000 leti mogočno mesto, najprej kot vojaška postajanka, kasneje kot pomembno trgovsko in obrtno mesto. V društvu Poetovio 69 že 12 let pripravljajo enega največjih predstavitev rimskega obdobja v tem delu Evrope in si tako prizadevajo obuditi zgodbe stare več kot 2000 leti. Na otvoritveni dan rimskih iger, 15. avgust, bomo ne samo odprli te 12. rimske igre, ampak svečano tudi predali v uporabi novo investicijo Domus, smo imenovali, to je rimska hiša, velik leseni objekt, v katerem bomo uredili replike nekako rimske hiše od kuhinje, dnevne sobe, celotnega bivalnega prostora, tako da bodo naši obiskovalci lahko seveda videli, kako so Rimljani živeli. To je zelo pomembno, da razvijamo to eksperimentalno arheologijo. Pomeni, da ne razkazujemo samo čistih arheoloških najdb, ampak da probamo seveda v sodelovanju s strokovnjaki, Pokrajinskim muzejem Ptuj Ormož, Zavodom za varstvo kulturne dediščine in vsemi ostalimi, nekako približati to repliko originalo. In seveda s tem tudi želimo nekako približati naše najmlajše, ki so enostavno najboljše stranke, lahko rečemo temu, kajti v letošnjem letu sodeluje ogromno otrok tudi v rimskih igrah in v celotnih teh letošnjih prireditvah, tako da seveda nastavljamo nekako že za prihodnja leta nove Rimljane, borce in vse ostalo. V soboto 17. avgusta pripravljajo vrhunec letošnjih rimskih iger. Po povorki, ki se bo pričela ob 11. uri v centru mesta, se bodo po 12. uri preselili na Panoramo, najbolj znameniti grič, kjer bodo uprizorili dirko Kvadrik, rimski bojni vozovi, v katerega so upreženi 4 bojni konji. Da so rimske igre izrednega pomena tudi za prepoznavnost ptujske občine, so prepričani tudi na mestni občini Ptuj. Letošnje leto mestna občina praznuje, kot vsi veste, že 1950. obletnico prve pisne omembe in ta prvi pisni vir sega seveda v rimsko obdobje. Ta prireditev, ki ni več samo prireditev, ker ponuja vsebine tudi izven prireditve, kot bo podrobno povedal tudi gospod Andrej Klasinc kot predsednik društva, je pomembna z vidika promocije Ptuja, tako turistično kot tudi zgodovinsko. In seveda iz tega vidika je tudi mestna občina partner oziroma to vrstne prireditve podpira. Rimske igre bodo Ptuju prinesle tudi večjo turistično prepoznavnost, saj na dogodku prav tako sodelujejo Rimljani iz sosednjih držav. Sedaj se približujemo dogodku rimske igre, ampak njihovo poslanstvo, torej obujanje 2000 let stare zgodbe, ni samo zdaj ta vikend, ki prihaja, ampak je tekom celotnega leta, se trudijo, da se vključujejo v različne programe in produkte, kjer lahko in turistom in lokalnemu prebivalstvu pokažejo, kakšno zgodovino smo imeli. Je tudi lep primer, kako lahko določen dogodek napreduje, torej iz dogodka prerašča v turistični produkt, ki bo mamljiv za turiste in preko katerih bomo lahko prikazovali našo zgodbo, ki je bila zgrajena nekako sama po sebi v naši preteklosti. In zelo se veselim prihajajočega dogodka, še posebej sobotnega, osrednjega, ko bomo imeli na Ptuju res en zelo velik spektakel, ko bomo res lahko rekli, da je to eden izmed vrhuncev 1950. obletnice prve omembe Ptuja. In naša zgodovina in razvijanje rimskih zgodb je zagotovo eden izmed osrednjih turističnih produktov, preko katerih bomo lahko nagovarjali turiste, da pridejo v naše prelepo mesto, da ostanejo pri nas, se združijo z nami in tudi preko tega spoznajo našo močno zgodovino, ki je nikakor ne smemo spregledati. Z letošnjimi rimskimi igrami na Ptuju dosega vrhunec praznovanj 1950. obletnice prve pisne omembe mesta. Društvo Poetovio 69 bo z rimskimi igrami in ostalimi dogodki v rimskem kampu predstavljalo bogato zgodovino mesta in s tem razvijalo mednarodno prepoznaven spektakel, ki se bo v prihodnjih letih s pomočjo mreže povezanih mest še obogatil.